je bila voda, ki je pronicala skozi zemljo. Je bil veter, ki je mučil in oblikoval skalo. Je bil led, ki je ukleščil skalo, in je bilo sonce, ki je posušilo skalo z dihom morja. So bile res naravne sile tiste, ki so izklesale in ustvarile to dolino na Tržaškem krasu? Lahko da. Je pa še druga zgodba, ki se je porodila v brezčasju in se začne s tistim: bilo je nekoč, iz pravljic. Živela je torej nekoč krhka princesa po imenu Glinščica. Tako ime je dobila zaradi svoje lepote. Ugrabil jo je hudobni čarovnik in jo zaprl v temačni grad. Pa je mimo prijahal, kot se v pravljicah rado zgodi, žlahtni vitez, slišal za nesrečno princeso, izzval čarovnika na dvoboj in ga premagal. Odčarana Glinščica je bila spet prosta. Veliko je bilo slavje in vitez je mladenki obljubil večno ljubezen. Pa sta ga čakala morje in ladja, moral je na pot. Poslovil se je z obljubo in upanjem, da se bo vrnil. A je ladjo zajel nenaden vihar, prelomilo jo je na dvoje in mladenič je izginil v valovih. Novica je prispela na grad. Nobene besede ni rekla svetlolasa princesa. Le njenemu joku ni bilo konca, ni več vedela ne za noč, ne za dan. Neusmiljeni veter s severa je bril in jo spremenil v kamen skalo. Pa je bila Glinščice bolečina tako silna, da je razklala skalo in solze so se razlile po kamnu. Potoček komaj je hitro narasel v silovit tok, ki je kot hudournik prodiral proti morju, urezoval globoke brazde in v sivi skalni steni ustvarjal brzice in slapove. In veter je še kar pihal in prinašal semena in korenine iz daljnih krajev. In poprosil je sonce, naj zemljo ogreje in dež naj jo namoči. Brž so med kamenjem vzbrstile rastline in cvetice nepoznane, enake kot jih je vitez videl na potovanjih po daljnih krajih. Brž so bile v vodi ribe, raki in žabe. In med kamenjem plazeče se kače. In druge živali so se poskrile v gozdu.
Visoko na nebu so letali ptiči in modre sove so čakale noči. Črni netopirji so se naselili v jamah. Ko danes strokovnjaki in geologi pripovedujejo o dolini, govorijo o počeh in eroziji, kraških pojavih in globokih požiralnikih, omeliščih in grobljah, kamnitih pobočjih in oznamenih starodavnih povodnji. Spet botaniki in biologi govorijo o biološki raznolikosti s tipično gorskimi lastnostmi, kljub majhni nadmorski višini doline, z vrstami, ki sicer živijo v zelo oddaljenih krajih. Od balkanskih planjav do alpskih dolin in od mediteranske obale vse tja do Črnega morja. Vse drugačne besede pa šepetajo skale in voda. Ali pa veter s severa, ki varuje bolečino princese Glinščice. Za zmeraj, do konca časa. Pojdi čez kras na tiho gmajno, med molčeče bore in poslušaj. Skala ti pove svojo povest, povest o življenju. Kaj zato, če je bilo to življenje bridko in samotno? Bilo je. V Kaput Adrije, na skrajni meji Jadranskega morja, za katero so nekoč menili, da je po njem zaradi močnega severnega vetra težko pluti, so bili že od 2. tisočletja pred našim štetjem vzpostavljeni stiki s predklasičnim egejskim svetom, od koder so sem po antičnih trgovskih poteh, vzpostavljenih med vzhodom in zahodom, prihajali kupovat jantar. Sčasoma se je na kraških pobočjih, prepredenih s starodavnimi potmi, začela razvijati mreža utrjenih gradišč. Način življenja se je spremenil in počasi so ljudje zapustili prazgodovinske jame in se preselili v drugačne naselbine. Jame so se velikokrat spremenile v svetišča. Antični ostanki v dolini. Na tem ozemlju, ki je bilo istočasno naravni rob Krasa, med hudourniško reko Glinščico in reko Osp, z varnim pristanom v Stramaru v Miljah, je morda stalo še neodkrito naselje, trgovsko središče, morda celo srž predrimskega Trsta, ki smo ga od vekomaj iskali na hribu svetega Justa. Ta hipoteza se je porodila po študiji nekropole v Socerbu, katere najdbe segajo od konca 6. stoletja pred našim štetjem do 1. stoletja našega štetja. Najdbe pričajo o različnih narodih, ki so predmete izdelovali, Venetih, Keltih, vse do domorodcev, ki so poznali rimske običaje in pogrebne obrede. Rimljani, ki so jih Istri premagali leta 177 pred našim štetjem, so zgradili tudi akvadukt, ki je s seboj nosil vodo Glinščice od izvirov v Krogljah in dolini v novo kolonijo v Trstu. Akvadukt je bil po mnenju arheologov dolg od 12 do 16 kilometrov. Njegov kanal pa naj bi zmogel dnevni pretok 5800 kubičnih metrov vode. Ko je bilo obleganja barbarov konec, je skozi dolino potekala pomembna trgovska pot. Nadzorovali so jo gradovi Mohov stolp, Vihunberg in Socerb, ter pobirali carinske dajatve. Po njej so tovorili sol, olje, vino in žito.
Sčasoma je bilo ob kamnitih hišah vzdolž rečnega brega in rečnih pritokov zgrajenih 36 mlinov. Veliko žena se je ukvarjalo s peko kruha in pranjem perila, ki je prihajalo iz mesta. To so bili novi poklici, ki so družinam pomagali preživeti. Družine so se zbirale v skupnosti, ki so skrbno ohranjale uporabo skupnih zemljišč. To so bile srenje, prvobitna oblika samovladanja nad ozemljem, ki so znale zavarovati naravne dobrine doline. Zadošča grič, vršac, obala, da bi bil to samoten kraj in da bi se tvoje oči ob dvigu pogleda ustavile na nebu. Neverjeten odraz stvari v zraku, še danes se dotakne srca. Sam pri sebi si mislim, da sta bila drevo in kamen, ki sta se odražala na nebu, bogova, že od samega začetka časa. V vseh indoevropskih jezikih pomeni beseda sacer svet in že v davnini so skrivnostne sile, ki si jih človek ni znal razložiti, po njegovi razlagi živele na krajih, kjer se ni odvijalo vsakodnevno življenje. Svet je bil gozd, v katerem so se drevesa skušala prebiti med različne dimenzije, skozi korenine, ki so segale globoko pod zemljo, in veje, ki so se dotikale neba. Varuhi starodavnih ženskih božanstev, boginje, matere, vira življenja in smrti, ki so črpala svojo energijo iz sonca, lune, zemlje in vode. Ko se je podnebje spremenilo, se je na predzgodovinskem krasu in v dolini Glinščice spremenila gozdna pokrajina hrastov. V času grajskih plemičev se je začelo izsekavanje, ki so ga nadaljevali Rimljani. Les so potrebovali za nove kolonije, ter počasi zrahljali obveze, ki so izhajale iz svetosti gozdov. Ti so postali zatočišče temačnih sil. Da bi preživele, so se prvobitne boginje skrile v pravljice in legende, ter se spremenile v vile ali čarobne živali, ki so prinašale srečo in bogastvo. Lahko pa so postale čarovnice, to je bil nočni videz boginj. Nato so na ozemlje začeli vdirati barbari, ljudje so bežali in zemlje niso več obdelovali. Gozd si je spet prisvojil svoj prostor, dokler niso prišli drugi ljudje, ki so spet bežali, tokrat pred Turki. To so bili večinoma pastirji, ki so v 15. stoletju uredili gmajne. Beseda prihaja iz nemške besede gemeinsam, skupen. Nastali so odprti, vedno bolj opusteli pašniki. Pokrajina se je spet spremenila in potreben bo poseg Habsburžanov z Marijo Terezijo, ki je preostanek starodavnih gozdov zaupala v varstvo višji cesarski pokrajinski komercialni intendanturi za obalno območje. Začeli so se prvi poskusi pogozdovanja, ki so se občasno nadaljevali vse do danes. Šele industrializacija in opuščanje pašnikov bosta spet močno spremenila pokrajino. Gozd bo vedno bolj preraščal kraško gmajno in sožitje med človekom, živalmi in rastlinami, ki se je razvijalo v zadnjih tisočletjih, je zdaj na tem, da bo izginilo, pravijo strokovnjaki. Sprehod po dolini Glinščice je zato danes arheopotovanje v iskanju čudovite biološke raznolikosti, ki se je tu ohranila.
v počasnem, nežnem ritmu, ki se ne ozira na minevanje časa. Gost, najprej avstrijski, nato italijanski, jugoslovanski in končno slovenski, se je posmehoval temu spreminjanju imen in meja, saj ni pripadal nikomur. Kvečemu so bili drugi tisti, ki so pripadali njemu. Vsaj toliko, kolikor je mogoče, da nekomu ali nečemu pripadaš. Jaz sem zadnja rojena v Botaču. Je bilo tako lepo. Sem bila majhna, se spomnim, ko sem lovila rake v Glinščici, prala, delala. Ja, kadar sem imela na 4 leta, ki so začeli stanovati mejo, in moja mama je rekla, ne smeš več iti čez most. In jaz sem rekla, zakaj? Ne smeš več iti čez most, tam je Jugoslavija in tukaj je Italija. Se spomnim, ko sem se poročila na Pečah, v tisti lepi cerkvici. Nimam niti ene slike. Nisem imela lepega življenja, ma zadovoljna. Ja, kada smo ostali same, moja mama in tata so umrli. So umrli tudi naši bližnji, smo ostali prav same, jaz, moj mož in moj sin, sami v Botaču. In to je bilo 5 let, ki smo bili gospodarji celega Botača. In potem sem cini prodal hišo in so kupili en črto Ferručo. In ker je prišla njegova mama v Botač, ki smo se srečali pred vrtom, sem rekla, dober večer, gospa. In ona me odzravlja, mi so prišle solzi, ki sem rekla, finalmente je prišel kakšen Botač stanovati, nismo več sami. In to je bil tako lep prizor zame. In so še zdaj. In še zdaj se spomnimo toliko lepih stvari, ki smo imeli kontakt s njimi. Zdaj one se tam gor in jaz sem šla proč na Strineč. Vse prav. To je kras, ki ga ljubim, v diskretnem in ljubosumnem ponosu tistega, ki upira v nebo in v njegove oči isti suhi pogled, umit kot zemlja in trava v dolinah. Starodavne legende pripovedujejo, da je nekoč v dolino prispel stari cesar. Spremljali so ga plemiči, oboroženi in odeti v črna ogrinjala. Utrujeni vladar je našel iskano votlino. Sedel je na prestol iz belega kamna in zajel ga je nenaden spanec. Njegovi vitezi so ostali. V gozdovih so med iskanjem čarovnih zeli in koreninic plesale vile in koboldi. Veliki sokol jim je ponudil svoja krila, srnjak svoj mehki kožuh, volnati merjasec ostre čekane. Zapihal je močan veter in zvrtinčil krila, kožuh, ostre čekane in gozdne zeli. Mesečina je vrtinec spremenila v srebrni prah, ki se je mehko spustil na stražarje. Spremenili so obliko. Kot črni netopirji, gospodarji noči, bodo zavedno bdeli nad dolgim počitkom svojega gospodarja.
Dolina Glinščice premore veliko legend. Veliko jih je za svoje ozadje uporabilo kraške jame. Karel Veliki, vile, nagajivi koboldi, šaljivi škratje, duhovi v podobi gozdnih škrateljcev, ki se tradicionalno pojavljajo po vsej Evropi, živijo tam, kamor sončna svetloba nikoli ne posije, v krajinah, ki jih oblikujejo stalaktiti in stalagmiti, v temi sveta, ki ga je izoblikovala voda. Kilometri predorov, ki se razvejajo v kakšnih 100 naravnih jam, so skoraj vsi ostanki večjih kompleksnih struktur. Ustvarila jih je reka, ki navadno teče po njihovem dnu, pravijo strokovnjaki. Prve raziskave podzemnega sveta se začnejo leta 1885, ko so začeli graditi železniško progo Trst-Hrpelje. Jama sanj, jama predorov, vetrni preduh. V mnogih jamah je našel svoje zatočišče netopir, simbol rezervata, skupaj z njim pa mikrofavna, ki je po številčnosti ena najbogatejših in najzanimivejših na tem območju. Tudi ta podatek nam veliko pove o hidrološki zapletenosti doline. Zoologi so organizme, ki živijo v podzemnih vodah, razdelili na več skupin: stigobionte, stigofile in stigosene. Etimološko imajo ta imena koren v antični grški mitologiji. Prehod prek reke Styx je bil pogoj za vstop v svet mrtvih. V še bolj oddaljen čas pa sega znanstveno podprt izvor netopirjev, katerih fosilni ostanki so stari 50 milijonov let. Lastnosti teh grdo obravnavanih sesalcev so res nekaj posebnega. Edini znajo leteti in zaradi sofisticiranega ultrazvočnega radarskega sistema lahko vidijo tudi v popolni temi. Če pustimo srednjeveške pravljice skupaj z njihovim demonskim slovesom ob strani, so te živali med najbolj specializiranimi vretenčarji nasploh. Tudi vso zimo lahko preživijo v globokem spancu, tako da preživijo brez hrane. Poleti pa neutrudno nadzorujejo populacijo žuželk, tako da so jih znanstveniki razglasili celo za lastovke noči. Gore, tista gora. Zdaj se v njenem naročju in na njenih prsih porajajo oblaki, zastirajo njen profil. V oblakih gnezdijo novi oblaki, ki se eden v drugega prelivajo v svoji temoti, tržejo se. Nekateri si utirajo pot proti svetlim prelazom, drugi proti temnim stenam. In že je tu on, sokol, ki si želi vzleteti nad čudovite ruševine in vstopiti v mešanico zraka in svetlobe. Prva stvar, ki si je otrok zaželi, ko pride v dolino Glinščice, je splezati po kamenju. Spontanemu vzgibu in privlačnosti stene se je težko upreti. Nekaterim ostane plezanje strast za vse življenje.
Morda zato, ker se tu skalne stene spuščajo v morje. Morda zato, ker imaš, ko piha burja, občutek, da se lahko z roko dotakneš Alp. Morda zato, ker je imel francoski zgodovinar Fernand Braudel prav, ko je rekel, da je Mediteran morje gornikov. Zaradi tega vsega in še iz drugih razlogov se je prav v dolini Glinščice v 20. letih prejšnjega stoletja oblikovala prva plezalna šola v Italiji. Ustanovil jo je Emilio Comici. Ko sem videl Comicija, je povedal pisatelj Dino Buzzati, kako se elegantno kot žuželka dviga po previsni steni, so se mi zdeli vsi plezalci, tudi tisti najboljši, kot nerodni in težki opičnjaki. Iz njegove osupljive spretnosti so izvirali njegovi veliki podvigi. Občudovanja niso vzbujali le zaradi drznosti, ampak zaradi svoje izjemne lepote. Popolnoma vertikalna linija ob vznožju vrha v alpinizmu ustreza estetski popolnosti. Comici, človek smeri, označenih s šestico, človek nihal in dvojnih vrvi na Dolomitih, je iz doline Glinščice ustvaril telovadnico, v kateri se bodo urile generacije in generacije alpinistov. In tako je še danes. Ti ne veš, ti ne bi nikoli verjel, da po noči drevesa hodijo ali postanejo sanje. Pomisli na to, da se v drevesu skriva violina ljubezni. Pomisli na to, da drevo poje in se smeji. Pomisli na to, da je drevo v skalni razpoki in na to postane življenje. Ena od starodavnih tradicij je tudi vsako leto ponavljajoča se majenca. Vsako leto označi pomladni preporod, obred, ki se je ohranil v kmečki kulturi Krasa še iz poganskih časov. Mladina se zbere okoli mlaja 15-metrskega smrekovega stebla, na katerega postavijo krošnjo mlade češnje. Na slavju, na katerem so Kelti darovali bogu sonca Belenu, ki so ga častili tudi v Ogleju, je drevo predstavljalo duha rastlinstva in njegove obljube obilja. Jesenski dež šumi narahlo, po listju temnem se razgublja in v vetru vejica se sklanja nad vejico, kot da poljublja. In sivi polmrak vas dehti, na grozdu kapljice bleščijo, a kapljice še preko streh rjavih, slamnatih polzijo. V zelenju temnem višnjev sad se češplje v temo skriva. Tema prihaja od gora, srce posluša in počiva.